Lepo pozdravljeni. Danes bi rekli par besed na temo Balkana. Če pogledamo naš sklad KD Balkan, od ustanovitve je v bistvu so bili donosi na začetku nadpovprečni, so večina ljudi je govorila samo o Balkanu nekaj časa. Ko je prišla ta kriza in za Balkan zelo pomembno takrat situacija okoli Kosova, pa situacija okoli Srbije, v bistvu je bil donos Balkana slab in je bil relativno v primerjavi z trgi v razvoju in pa z globalnimi delniškimi trgi precej slabši. Kaj lahko zato pričakujemo v naslednjih mesecih ali pa mogoče v naslednjih letih na Balkanu? Glede na to, da je pač ta kriza povzročila umik v varne naložbe, so se seveda stvari na Balkanu drastično pocenile. Določena podjetja danes so tudi glede na objavljene rezultate v zadnjih tednih izredno poceni in tudi glede na tveganje, bistveno cenejša podjetja obstajajo trenutno na Balkanu kot nekje v zahodnji Evropi. Poleg tega je regija sama bila v bistvu sprejeta v tako imenovano pomoč mednarodnega denarnega sklada. Tako Srbija kot Bosna sta dobile izdatna sredstva, ki bosta pomagala oživiti gospodarstvo balkanskih držav. Dodatno prihajajo strani mednarodnega sklada zahteve po privatizaciji in tako naprej, tudi vključitev v evropske integracije in vse to bo posledično vplivalo na to, da na dolgi rok lahko na Balkanu pričakujemo nadpovprečne donose. To pomeni, da je mogoče zdaj primeren čas, da se počasi začnejo določena sredstva locirati tudi v KD Balkan.